Zaradi varstva osebnih podatkov namreč na društvu, ki je organizator obdaritve, ne morejo dobiti seznama in naslovov otrok. Tako, zaradi varstva podatkov ne pridemo do naših otrok. Lani so izhajali iz leta poprej in pripravili 650 daril, vendar je prišlo manj otrok in jim je 180 paketov ostalo. Da se zgodba ne bi ponovila in da bi čim bolje izkoristili 5000 evrov, ki jih od občine dobijo za darila, so se odločili pozvati starše k prijavi in tako ugotoviti, koliko daril potrebujejo. Objava je bila v Belokranjcu, lahko da je kdo spregledal komod, ampak na internetu, v vseh vrtcih črnomalske občine, komunala je na vseh oglasnih svojih panojih izstavila naše plakate. Vendar je očitno kar nekaj staršev spregledalo objavo, saj so dobili manj kot 400 prijav. Po njihovi oceni pa je v občini najmanj 650 otrok, starih od 2 do 5 let. Najprej bojo dobili darila tisti, ki bojo prinesli s seboj dopisnico. Če bo pa kaj ostalo, tak ali tak bomo razdelili. Ne? V Novomeškem društvu prijateljev mladine Mojca, kjer bodo v 7 dolenjskih občinah obdarili več kot 5000 otrok, nimajo tovrstnih težav. Damo tudi možnost, da če tisti dan otrok ne mora priti po darilo, da pride kakšen drug dan, in ker smo tako fleksibilni, nam poberejo čist vsa darila. Niti eno leto nam ne ostane nobeno darilo. Res pa je, da v Novomeškem društvu dobijo seznam otrok in jim pošljejo vabila. Pa tudi to je res, da bodo dolenjski otroci prijeli darila vredna 20 evrov, črnomalski pa slabih 12 evrov.